malo poveš o sebi, po svoji igri. In kot sem že slišal, se dogaja nekaj zelo zanimivega na tem področju, pa kar beseda je tvoja. Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Jaz, evo, zdaj, jaz sem ta famozni avtor igre Postani partizan. In zdaj za začetek bi sam vprašal, kdo od vas ima igro Naj dvigne roko? Ok, odlično. To, hvala, Jaš. Zdaj pa vam bom. To je samo zaradi tega, da vem približno, če bi slučajno bilo več vas seznanjenih z igro, bi naredil predstavitev drugačno, tako pa pač bom prilagodil vsem vam. Zdaj, preden sploh začnem s tem, bi pa rad povedal eno stvar. Zakaj sem začel delati igro? Ne? Igro sem začel delati zaradi tega, ker sem že pišu, kar zelo dolgo nazaj začutil, da ta naša družba gre v eno smer, kjer se bo del zgodovine pozabil, če ne bomo mi delali aktivno na temu, da ta del ostane v družbenem spominu. Na žalost je, Išuka, na žalost mi današnji čas kaže, da se nisem motil v mojih predvidevanjih. Vzpon desnice v Evropi je grozovit. Posledice odrekanja odstopanja od nekih človeških vrednot so na primer zelo jasno vidne pri naših sosedih Hrvatih, kateri imajo zelo velik problem z ustašizacijo njihove družbe. Da ne govorimo o tem, kako pač vsi Slovenci, ki živijo v Italiji, rečejo, da morajo na 10. februar dati na mjut vse svoje italijanske prijatelje in pozabiti, karkoli so rekli na ta dan, če želijo z njimi živeti v sožitju preostalih 364 dni v letu, ne. Jaz sem hotel na nek zabaven način pripeljati to v družbo, med frende, med mlajše, in sem razmišljal o tem, kakšen način bi naredil, da bi to pač izpadlo tako, da bi ljudje v bistvu se igrali, ne pa učili. Ampak skozi igro pa dobiš marsikaj drugega. Tako smo razvili tole igro, katero vidite pred sabo, evo, Postani partizan, katera je igra, ki te popelje v leto 41, kjer se v trenutku okupacije Slovenije pridružiš partizanskim enotam. Zemljevid vam kaže Slovenijo leta 1941, del, ki je pripadal Italiji pod Rapalsko pogodbo, del, ki ga je okupirala Italija, del, ki ga je okupiral Nemški rajh, del, ki ga je okupirala Kraljevina Madžarska. Edino, kar manjka, je en majhen del tulele spodaj, ki ga je okupirala NDH, ampak zaradi razmerja karte ne bi bilo dobro, tam ena črna packa bi bila. No, fora je bila v tem, da fora je torej v tem, da igralec, ko dobi tole, vstopi v svet NOB-ja in rešuje resnične. Ne se rešuje, se udeležuje resničnih dogodkov, ki so se zgodili med drugo svetovno vojno. Tako da imaš cel kup akcij, kateri so razdeljene na 5 let. Bom takole pokazal primer kartic po hrbtu. Leta 1941, glavni štab, ne? In potem imaš leto 43, na primer, ne? In ukazi iz glavnega štaba in tako dalje. In leto 44, na primer, kartice so take, da vam kažejo kraj, v katerega morate položiti svojo sovražnikovo postojanko, kjer jo napadate, pove vam zgodbo o tem resničnem dogodku in odspodaj, kaj moraš narediti, da bi to akcijo izpeljal. Torej, ali napada okupator, ali napadajo partizani v tem dogodku,
ali pa moraš dejansko izvesti neko akcijo. Medalja, ki jo vidite tukaj zgori narisano, ne, ni na vsaki kartici, medalje simbolizirajo medaljo za pogum in vkolikor v letu 43, na primer, dva igralca dobita kartico z medaljo, ona dva tekmujeta med sabo, kdo bo prvi rešil nalogo, ker samo eno medaljo na leto je lahko dobiti. Naše figurice so narejene iz lesa. Imamo take mehne prikupne partizanke, a se videli je preveč motno to. Ne? Katere spremljajo tudi take sovražnikove postojanke. Tole je bela postojanka in to je barvna postojanka. Zdaj, bela postojanka na nesrečo mnogih, kateri so bili tako, tabeli, tabeli, ne? Ni zaradi tega, ampak je bila zaradi tega, ker je barvni spektr tak in mi smo imeli ali belo ali črno postojanko za izbrati. Zdaj mi pa vi povejte, kjera barva bi njim bolj pasala, bela ali črna. Nad nobeno se ne bi navduševali. Ali bi bili ta črni, ali bi bili ta beli. A razumeš? Tako da, zgodba s to belo postojanko je samo, da simbolizira tako imenovane posebne misije, katere se v slovenski verziji nahajajo na takih karticah. In v slovenski verziji te kartice v posebni misiji so drugačne kot v tem, kaj zdelamo zdaj. Namreč te posebne misije so namenjene bolj izobraževanju in zajemajo dejansko najpomembnejše dogodke iz NOB-ja, od ustanovitve Radija Kričač do partizanskega pevskega zbora, pa partizanski tisk, pa vojaške misije, ko so bile, pa prvi parlament, pa tako. Namen je bil torej, da slovenskim igralcem na ta način s posebnimi misijami, ker so najbolj repetitivne, propelemo te, da temu tako rečem, največje dosežke NOB-ja v slovenskih partizanih. Ne? Vmes igralci v tej igri odgovarjajo na partizansko šolo. Ne, na vprašanje iz partizanske šole, katera prinesejo točke, potrebne za zmago v igri. Na koncu si pa lahko pripnejo še tako eno medaljico, ne, za pogum, kjer je narejena lepo na magnetek, da ne bi uničevala obleke med igro vsem pač prisotnim, kao, ne, vsem igralcem. Evo, to je približno vsebina škatle, katero mi imamo. In zdaj bi vam pa rad povedal, kako smo mi to nadgradili, ker mi gremo v svet. Naša verzija slovenska je razprodana. Mi smo prodali prvo naklado, 1000 kosov je šlo, ostalo nam je ene 50 škatel dol, od katerih bomo 30 potalali razno raznim posameznikom ali organizacijam, ki so se izkazale z svojim delom in delovale v narodu, za narodov blagor. Preostalih 20 škatel bomo imeli za osebni arhiv. Mi pa gremo zdaj na Kickstarter. 27. aprila bomo začeli z kampanjo Join the Partisans na Kickstarterju, v kateri bomo našo zgodovino odnesli v tujino. Igra je že prevedena v nemščino, nemščino še ni do konca, italijanščino, angleščino, hrvaščino, angleščino in, kot sem rekel, nemščino zdaj zaključujemo. Ne? Uspel sem narediti eno tako ful domiselno zadevo. Namreč ta nova igra je malo spremenjena, ta angleška verzija, je zelo bolj dinamična in ni toliko, posebne misije so čist drugačne. Nimam več te tendence, da bi učil o teh dogodkih na ta način, ampak sem spremenil pristop. Namreč, celotna igra bo narejena tako, da se bo igrala s pomočjo pametnega telefona. Ti v bistvu boš imel na vsaki kartici QR kodo in ko jo boš slikal,
ti bo odprl to stran in boš izbiral, v katerem jeziku bi rad prebral to nalogo. Zdaj, zakaj je to za nas se izkazalo za ful dobro? Zaradi tega, ker mi zdaj lahko dodamo več vsebine, kot jo damo na kartice. Zdaj lahko napišemo ozadja nekih dogodkov, v katere potem lahko igralci poberajo in prenesejo in se naučijo nekaj več o resničnih dogodkih med NOB-jem, pač, ko so bili. No, in klele smo dodali noter, torej, ko bojo teli novi igralci vzeli novo verzijo in slikali kartico, bojo poleg prevodov dobili še fotografije od raznih partizanov, pa povezave do kakšnih pesmi, ko jih bojo lahko poslušali, pa dodatna ekstra vsebina sama po sebi, pa tak čist drug experience, poleg tega pa še bomo naredili video naloge, torej, da bomo v bistvu imeli v posebnih misijah boš ti imel možnost, da pritisneš da se ta vsebina predvaja kot video vsebina, ker bom bil jaz oblečen v partizanskega komandanta in bom pač tujcu razlagal kao ala video igrca, kao, oh, hello my friend, you are still alive, you are one tough cookie, I've got another mission for you, you need to blow up the bridge, this reminds me. In pa bom povedal zgodbo, kao, kako so partizani rasturili neki most, a veš, ne, in bo kao, now you go, I think you can handle this by yourself, a veš, kao, ne. Tako da bom upletil vse te ljudi še z videom, vmes bom pa še rekel, kao, ne, bojo pa te videi ponujali še možnost, da dobijo igralci dodatne točke, kot naprimer jim bom rekel kao, but wait here, I've noticed that your comrades at the table are hungry. If you want to get an additional point, bring them something to eat, a veš, ne. Tako da bomo imeli vse te zadeve ukomponirane na ta način kao, ali bojo pa morali narisati flyer osvobodilna fronta s Triglavom, ali pa rdečo zvezdo, a veš, ali bojo pa morali, ne vem, mislim, vse to pač kar imamo že tako ali tako kot del teh nalog narejen. Tako da bomo, ta nova verzija je tako zelo, zelo, zelo bolj spedena v smislu, kao da je doživetje za igralca še lažje se lahko uživi v vlogo, da temu tako rečem. Ne? Poleg tega sem pa naredil še ful velik korak v partizanski šoli. Namreč, naše vprašanje iz partizanske šole v slovenski verziji so več ali manj osnovno vprašanja, katera so tudi razvrščena in točkovana na tak način, da je bilo naprimer neki pripomb od igralcev, pogotovo tistih, ki poznajo zgodovino, so rekli, da je to čist bedno, da jaz dobim kartico z vprašanjem za eno točko, ne, pa vem vse, pa on tam pojma nima, pa dobi za tri točke, a veš, pa po nesreči ugotovi, kaj je prav, a veš, ne. In je ono, to ni fair, kao, jaz si zaslužim te tri točke, a veš, ne. No in zdaj smo naredili novo verzijo, ko je tole sam demo, da boste videli, to jaz zase naredim zaradi tega, da lažje razmišljam. Ko bo približno takole nekako zgledala, ne, s tem, da imaš tudi QR kodo nekje na vrhu embedeno. No, ta partizanska šola je pa velik bolj, da rečem, hardcore, kot pa naprimer prejšnja. Kaj to pomeni? To pomeni, da so v njej take informacije in take izpelanke, da sem prepričan, da bo, ko bo Italija za tole zvedla, bojo bili tam zelo nesrečni. Ne? Ampak vse je bekano z zgodovinskimi podatki, tako da jaz nimam absolutno nobenih težav s tem. Jaz v bistvu zdaj ta trenutek tudi stopam v kontakt z italijanskim AMPI-jem, da bi pa sodelovali skupaj z nami in tudi oni poslali sliko kakšnega italijanskega partizana. Fora je v temu, da sem naredil
da so ta vprašanja dokaj taka, da si sledijo po neki logiki. Naprimer, če imaš vprašanje, koliko Slovencev je umrl v italijanskem taborišču Rab, ne, med njimi tudi toliko pa toliko otrok, ne, je vprašanje za tako, za eno točko ker imaš strukturiran, imaš 3, 2, 1, ne, in torej za vprašanje za eno točko pri tem vprašanju je naprimer, ali je Italija plačala odškodnino internirancem v italijanska koncentracijska taborišča? Odgovora imaš 2, yes or no. Potem imaš naprej spet toliko pa toliko, ne, se je zgodil, pa spet povezan z nekimi zločini, ki so bili, pa je spet napisan, kao naprimer, imam polno glavo, ampak fore, da si vprašanja sledijo v takem smislu, da bojo oni sigurno bili zelo nesrečni, ker bojo spoznali ta del zgodovine, katerega ne poznajo. O njihovih zločinih, o njihovih generalih, o temu, kaj se je dogajalo pač na preko meje. Ne. In da vam povem, ne, čeprav mnogi mislijo, da je ta igra, da to kar nekak kliče po teh idiotih, da se oglasijo, se v bistvu ne. Jaz sem kar rahlo presenečen. Midva sva dobila samo en mail, kater je bil napisan tako, da nisi vedel, kaj točno je pesnik želel povedati s tem, ne. Dobili smo pa na stotine mailov, ko nam pa ljudje govorijo hvala. Dobesedno stotine mailov, ko nam ljudje govorijo, koliko smo dobro naredili, kako je to odlična ideja in tako dalje in tako dalje. Jaz zdajle, ko gremo na ta Kickstarter, ne, smo že ful spedenali, vse naredili, no in jaz zdajle v tem trenutku se dogovarjam z zgodovinarji iz bivših republik naše juge in delam postani partizan Jugoslavije. Ko bo bila nadgradnja tegale in bo pa ponujala tista igra še nekaj dodatno več. Namreč s to novo igro, postani partizan Jugoslavije, bomo pa naredili tako, da bomo probali naučiti vsakega igralca dovolj besed, da se bo znov sporazumevati v vsaki od bratskih republik naše bivše države. Ker bomo naredili take fore, da naprimer bo bilo kao naloga, naprimer, glavni štab te je poslal v Makedonijo, ne, da tam pomagaš organizirati neki in ti si tam srečil makedonskega kmeta. Ful si žejen, kako ga boš zaprosil za vodo? In pa boš imel v 3 jezikih napisano, kako zaprosiš za vodo, naprimer, ali kako vprašaš za neko smer, ali pa kako pač nekaj, veš, dejansko si predstavljate, če vzameš uno učenje tujih jezikov, pa imajo na koncu une priložnostne situacije pri frizerju, na avtobusni postaji, a veš pa to, ne. No, tako nekako bomo priredili pa naredili, da bomo probali narediti to zgodbo tako poliglotsko, a veš. No, evo, to je na hiter, če smem temu reči, kratka predstavitev od mene. Hvala. Mogoče stopil v stik z ostalimi NOB, ki pač tam je ful babic pa dedkov, ki imajo vnuke, in te babice pa dedki definitivno imajo, jim bo z veseljem, po mojem, podprl in kupil igro za vnuke in če bi uspel še tam jim predstaviti, bi lahko po mojem velik slovenskih domov pač imeli to igro. Ja, ne, glej, moram priznati, da organizacija Zveze borcev je bila malo, da rečem, rigidna po tem vprašanju, pa sicer ne vem, roko na srce, res ne vem, zakaj. V bistvu, če sem čist iskren, če ne bi Matija poslal tale mail, ne, da se z vami dobim, bi se znali zgoditi, da bi jaz od 27. aprila popolnoma odjebil Zvezo borcev.
Zaradi tega, ker mi je toliko stopil na živc, da me v enem letu pa pol niti en predsednik ali član odbora ni poklical na razgovor o tej igri, s tem, da jaz njih poznam. Niso to kao neki tujci, katere, za kateri me ne bi, za katere, kjeri se ne bi vedel med sabo. A veš, ne? In se mi je zdel tako neresno, da, ker jaz vem, kaj s tem dobim. A veš, oni ne dobijo tega feedbacka, kjer ga jaz dobivam od ljudi s tole igro. Ne? In se jim sanja, ne, kakšni odzivi so na tole, koliko je kle zabave, koliko je kle, koliko men pošilja folk. Mi ne objavljamo fotke ljudi, ko nam pošiljajo uno, kako se zabavajo. A štekaš, ker se nam ne zdi prav, da pač uno, če hoče le objavijo sami na svoje zidovih, namo pač mi posibevali. Ampak a veš, kolikrat mi dobimo take lepe fotke folka, ko uno res uživa, uživa, ko vidiš take nasmehe, ne, uno tako. In klele pač, jaz sem njim vse povedal, vse probil. Jaz sem zvezi borcev, takoj ko smo mi začeli s tem, sem poslal poseben mail na ful zvez, na ful različnih mail naslovov, na lokalne smo ciljali, torej ne, smo poslali mail, v katerem smo ponudili, da s članom zveze borcev ponudimo 20% popusta, ne, uno, to je bilo za ceno 32 evra, se mi zdi, ne, a veš, in je samo ena zveza odgovorila, a veš, ne, tako. Tako da sem klele jaz pravno bil, jaz nisem človek, kateri se bo drugim usiljeval. Sem, nimam pa tudi rad, če se me tako malo, da rečem, ignorira, ko ni treba. Ja, reč, ne iščem nič, ne iščem jaz od njih nič, razen tega, da bi mi dal priložnost, zato pač povem, pa mi je še tega niso dal. Tako da sem klele, priznam, bil kar malo razočaran nad zvezo borcev. Prvo kot prvo morate vedeti, da smo mi to igro prodajali ful pod ceno. Ne? Obstaja ena enačba, katero so mi zdaj vsi povedali, ne? Ko se imenuje produkcijska cena krat 3 je prodajna cena. Ne? Tega se kao vsi držijo. Mi nismo imeli krat 2. Tako, da ko sem jaz, na primer, to je tudi razlog, zakaj nismo mogli prodajati v trgovinah. Ne? Ker ko sem jaz vzel igro, ne, in jo prodam trgovini, moram od tega prvo odšteti davk, ne, ker on bo plačil davk, potem na ta davk naše itak nizke cene moram odšteti njegovo maržo, ne, in v bistvu jaz prav nič ne dobim. Matematika je bila taka, da bi z vsako prodano igro v trgovino jaz zgubil 2 evra. A veš, ne? Zdaj le se je to malo spremenil, zdaj naša nova igra bo bila dokaj dražja, priznam. Ampak to je po tej ceni, katera je, torej produkcijska cena krat 3. Ampak jaz sem uspel narediti to in to bi jaz rad razširil med slovenskimi potencialnimi kupci, ko bi radi. Ta cena... Naša cena zdaj je 39,90, s tem, da smo mi prodajali celo korono z 10% popustom. To je bil naš doprinos tem težkim časom. Ne? Vem, nisem bil najboljši poslovnež, mi razmišljamo malo bolj po partizansko, pa te računice glih ne gremo tako šteti, ampak se je vse išlo tako, da nismo končali z minusom. Evo, to je zame najbolj pomembno. Kao, ne? Ampak zdaj nova verzija bo imela ta na Kickstarterju ponudbo Early Bird, katera bo se bo dal dobiti za 45 evrov. Ne? To je 5 evrov več, ker v osnovi smo mi mislili prodajati za 49 evrov, torej spet pod ceno, ne, tega, ampak da bi samo na našo ceno, ko imamo zdaj, obračunali 22% davka, a veš, ne? Pa da pridemo kao do kaj. Tako da jaz bi vam toplo priporočil, da mi, da klele, če vas okoliko vrst igra zanima, da res greste na tole foro
Kickstarter Early Bird, ker tam bo bila cena 45 evrov. Pa bom pa jaz šele po ne vem kolikem cajtu lahko dajal neke diskaunte slovenskim kupcem, kjer bojo lahko prišli na približno tako ceno, če bojo hoteli kupiti naš izdelek. Drugače bomo pa prodajali po 70 evrov, če se ne motim, je bilo rečen. Sem, to so vse take stvari, katere pač jaz, ne vem kako da vam povem, veš, to so stvari, katere se uči sproti. Meni nikoli ni bil namen tole igro prodajati na ta način, da bi zdaj pač jaz ne vem kaj zahteval od Foka nek ful denar. Mi smo šli in spustili ceno blizer tega, ker smo želeli, da ljudje našo igro igrajo, da jo sploh kupijo. In smo prišli, preden smo izdali igro, takrat let pa pol nazaj, do podatka, da je 35 evrov meja, katero je slovenski državljan pripravljen plačati za družabno igro. Ne, če prestopiš to mejo, zgubiš pač tak velik del procent ne, kupcev, da bi se morali res boriti, a veš, ne. Vi pa morate vejati, jaz pa moja žena sva šla v tole z 22 tisoč evrov minusa. Mi dva sva si sposodila 22 tisoč evrov, da sva lahko naredila tole, pač uno, prvo naklado. Nič nisva imela. Vse je bilo na puf, vse je bilo od frenda sposoditi, od njega sorodnika sposoditi, a razumeš uno, da smo ja naredili, da bi potem prodali takoj v prvih dneh tok, da smo lahko poplačali te glavne izvajalce, ne, in da smo pa nadaljevali počasi z delom. V letu pa pol ni bilo ene plače izplačane iz tega naslova, ne, ker je Slovenija mehen trg, a veš, ne. Ampak zdaj le vam pa povem, mi dobivamo take informacije, take feedbacke. Po enem letu pa pol je ta igra prišla do mnogih ljudi in zdaj, ko so, tako en tip, na primer, nam je zdaj pisal mail, ko je zvedel, da prevajamo v angleščino iz Avstrije, in ko sem jaz njemu rekel, da smo mi to prevedali, še, da prevajamo zdaj v nemščino, je bil naslednji mail 10 igr. A veš, ne? Sploh ga ne zanima cena, sploh ga ne zanima nič, samo 10 igr je napisal, ne glede na vse, klele imaš, in ker mu nismo takoj odgovorili, to je, ker nam je zvečer poslal mail, pa smo mi rekli, ok, zvečer več ne delamo, nam je naslednje jutro že čakal nov mail z vsemi njegovimi podatki, naslov, ime, banka, vse, samo pošljite mi računa, razumeš, ne? Tako da, mi dobivamo tak feedback od ljudi, pa to iz tujine, kao, ne, naročila iz Španije, iz Italije, iz Avstrije, kot sem rekel, mislim, prav uno, vem, da ko bojo videli to igro, ko bojo videli te figurice, ko bojo videli, kakšen je gameplay, jaz sem prepričan, da bojo ljudje bili navdušeni nad tem, pravno tako navdušeni. S tem, da smo naredili še par cak, da se vsem tujcem malo prikupimo, ne. Sam zdaj ne najdem tlele, kam pa je zgibal tole. Aha. Ok, se opravičujem. Mi smo naredili še takole našo prvo internacionalno brigado, ne. Tole je Frank, on je Škot, ki je bil v Partizanih. Tole je James Goodwin, ameriški predstavnik vojaške misije v Sloveniji. Tole je Guido, Italijan, ki je stopil v partizanske vrste že leta, začetek leta 42. Po resnični osebi, on bi lahko bil dedek od moje žene, sem je padel v Partizanih in se je babica na novo poročila z drugim dedkom, kateri je bil tudi partizan, hardcore, in enkrat ni slabe besede povedal o Guidotu, Italijanu, partizanu, še dalje nasprotno od tega, s celo italijansko družino je njen dedek spletu družinske vezi, uno, da bi cenu antifašista. No, tole je zraven Vasili, predstavnik sovjetske zavezniške misije, in na koncu Henrik. Henrik je bil kočevski Nemec, kateri je stopil v partizane in je prišel celo do čina majorja, tako da je eden od tistih Nemcev, ki so Hitlerju rekli ne. In vse to pedenamo tako, da naredimo eno tako lično škatlico, ne, katera je namenjena, da ti pač dobiš svojo dodatno figurico. Če naročiš enega, dobiš v eni škatlici, če pa naročiš celo četo, jih boš dobil vseh pet. In na ta način pač hočemo pristopati k tem tujim igralcem, tako da rečemo kao Britancem, bodi kot tale
Škot, ne, ko je prišel, ali pa rečemo Američanom, bodi kot tale James, ali pa Italijanom, bodi kot Guido, a veš, kao, pa tako, ne. Tak pristop uporabljamo v temu, da zbudimo v bistvu antifašiste v celem svetu, da damo eno skupno točko. Ja, mene je zanimalo, če si ti tole igro že ponudil kakim šolam ali kakim takim ustanovam, mogoče si rekel, pa sem preslišal. Niti slučajno, zaradi tega, ker vse, kar, če bi šel jaz šolam to ponujati, a veš, kaj bi bilo, ne? Itak ja. Prvi članek, pazi, prvi članek o igri nasploh, ki je pršel ven, preden je bilo, kater časopis zapisal, je seveda pršel od teh pravovernih bebcev na Nova TV, v katerem so zapisali, kako bi Nikolovski poneumljal otroke in šel v šole s to igro, a veš. Ta igra je predolga za šole. Šola, to igro bi otroci špilali 2 uri, kar pa nobena šola ne da 2 uri, da ti pa se igraš igro, razumeš, ne? To je, to mora biti učitelj zgodovine, kateri je res na to mahnjam pa reče, zdaj bom pa jaz to naredil ekstra po pouku, da lahko, a veš, ne, ker v sklopu tega se ne bojo, sploh ne pridejo do te snovi, to, ta snov je vedno tako potihnjena, da je ful na hiter pol predelajo, ko pride. In to ni za kje. Posebej zgodovina. Ni to za šole, to je za folk, kater se hoče imeti fajn drug z drugim v družbi, to je za otroke s svojimi starši, ampak otroke, kjer so, da rečem, 9, 10 let, kle nekje je ta meja, ne? Ker jaz imam informacije, da je cel kup 10-letnikov znorel za to igro, uno v smislu, da je niso hoteli nekaj špilati, ne. In je to ful, valjda, lepa novica pač bila, ne, ker to pomeni, da so oni v temu. In tist 10-letnik, ko bo igral se Partizana, ne, temu bo Partizanček ostal tukaj le do konca življenja, razumeš, ne, nimaš le kaj, pač, uno, za narest. Tako da na ta način jaz hočem prijeti naprej in tudi tujcem dati vse to znanje, razširiti vedenje o naši slavni NOB zgodovini, ne? Tvar, si omenil QR kode na teh karticah. Ena varianta, ki sem se jo spomnil, mes bi bila pa sicer pač draže, malo bolj tehnološko napredna, ampak NFC čipi. Se pravi, tukaj imamo v Urbani, pa to so zelo mehne nalepke, se veš, kako izgledajo, ki bi bil v kartici, glitko s pametnim telefonom popolnoma dostopen. Kaj pa je prednost NFC-ja pred QR-jem, je, da daš lahko več stvari sicer gor, ampak to, da imaš ti kartico spet polno celo za besedilo na voljo, NFC pa pol za pametni telefon. Da mogoče ideja za prihodnost. Ja. Tehnična izvedba je tukaj malo problem. To, kar ti govoriš, je ful veliko dražje, kot pa če jaz samo na papir naprintam QR kodo, dobim pa v bistvu isto stvar, možnost razširjene vsebine, kar je namen tega. Tukaj moraš pol vedno pretehtati to, kaj se ti, mislim, no. Ja, ne. Ne povem kot prvo, igro se da igrati tudi brez uporabe QR kode. Ne, je tako narejen, da ti v bistvu lahko igro čisto normalno igraš brez uporabe telefona. Telefon ti samo omogoča nekatere te opcije, kot naprimer prevod. Trenutno se dela aplikacija, ne odgovorim še na to vprašanje, katera ne bi bila povezana z našo igro, ampak se zdaj le še trenutno ukvarjamo z vprašanjem, koliko bi radi imeli to povezavo, ker to, kar si ti namreč rekel, je spet tako. Nekateri pa ne bi downloadali aplikacije, da bi morali igrati, razumeš, ne? Bi radi imeli čim prej dostop do igre, da bi čim manj morali biti nekih umestnih členov. Tako da vedno je klet stvar pol debate in na koncu se nekdo mora odločiti, v katero točno smer se bo to šlo tehnološko oziroma kaj najbolj zagotavlja kakovost našim izvajalcem, če sprejme, mislim, s kakšno odločitvijo mi lahko damo najboljšo kakovost našim igralcem trenutno. Ker, veš, mi delamo, kot sem rekel, mi nismo začeli z nule projekt, mi smo ga začeli z -22,000, ne, in da smo prišli do sem, je za nas fenomenalno, uno,
da smo mi odplačali ful hiter vse naše dolgove, da smo mi prišli tako do tega, to je vse the best, mi smo ful srečni, ker mi res vidimo prihodnost, ampak se hočemo tudi tako razvijati, počasi. Torej, da imamo, da delamo tako, ne, korak po korak. To je prva igra, to je Slovenija. Zdaj, mi bomo Slovenijo pa tole videli, kakšno bo vse tudi potem odzivi na svetovnem trgu, kako potem se to prenese z našimi serveri levo, desno, gor, dol. In ko delamo Jugoslavijo, naprimer, lahko že naredimo drugo verzijo, če ugotovimo, da je tehnologija, katero imamo na voljo, že dovolj razvita, da jo lahko implementiramo. A je omogočal v kakšni malo bolj oddaljeni prihodnosti kakšna misel, da se to vse to delo prenese v videoigro? Ne. Samo aplikacija na telefonu, ker v bistvu ima, o tem smo se pogovarjali, pa še to nismo dorekli. To v bistvu sem se z enim friendom pogovarjal, ko to zna, pa je rekel, daj bom nekaj razmislil, pa mi je zadnjič nekaj omenil, da je že nekaj spacal, ampak mi še nič ni pokazal. Tako da sploh ne vem, kaj dela roko na srce. A veš, jaz v bistvu, jaz sem mu dal, kar je hotel od mene in mu pustil, pač, da on razmislil, kaj bi želel. Ne bomo pa naredili video igrce v tem smislu, bomo naredili samo tole povezavo, torej, kot sem že prej omenil, da boš imel video mene kot komandanta. Ampak moj cilj je, da naprimer prva verzija je kao jaz kot komandant, pa to, pa bo bili še neki, a veš, to je, moram posneti enih 50 video približno, ne, to so kratki video, ti ni problem zame, pač kao ono, ne, ampak bojo bili tako pač različno narejeni, kao različni ljudje, pa je pa rad naredil še italijansko verzijo videota, pa nemško verzijo videota, ampak to je pa dal nekega italijanskega igralca, ne, kater pač bi, da bi on to govoril kot italijanski partizan, a veš, ne, un pa kot nemški partizan, in da bi on imel tako vlogo, da bi vedno bili kao, da bi jaz bil v ozadju, pa nekaj tam razlagu, kao onim drugim, ne, ta Italijan bi pa kao poklical, pa kao po italijansko, kao, ma pridi sem, ne, posluša tele mestne srajice, ma kaj oni vejo, a veš, ne, jaz ti bom povedal, kaj moraš narediti, moraš dvigniti most tam v Bazovica, a veš, ne, naprimer, kao ne, da je primer, kao naloge, kao ne, in fora je, da pač italijanski partizani prevzamejo to, kao mi, a veš, kao, ne, in tudi ne, nemški partizani prevzamejo to mi, a veš, kao, in rad bi pač uno tudi tako, da imajo to doživetje na tem drugem, ker, a veš, video ima tudi svojo moč. Pripravljam nekaj drugega, pišem en scenarij za en partizanski film, ko je že skoraj pri koncu, imenuje se 13. bataljon in je taka ena ideja. Govori o eni skupini partizanov, katero je glavni štab obsodil na smrt, ne, torej na čez 13. bataljon so jih poslali kao, ne, zaradi čist neumnega razloga. Namreč skupina je dobila ukaz, da gre čez reko Savo na nek položaj in tam, ko so prišli, ni bilo nobenega, ko bi jim povedal, kako pa kaj, ne. Zato so se obrnili pa vrnili nazaj, kar je pa glavni štab smatril kot dezertiranje z položaja. Za dezertiranje z položaja je pa kazen jasna, ne. Sam, ker so bili taki težki časi takrat, ne vem, je to bilo leto 43, se mi zdi, so ugotovili v štabu, da bi bilo zelo slabo, če bi streljali tako veliko skupino 12 partizanov. To bi izjemno slabo vplivalo na moralo vseh partizanskih enot, so rekli. Ne? In so rekli, nač, 13. bataljon. No, in kle v bistvu smo mi začeli, iz te zgodbe sem jaz začel delati to eno zgodbo, ker kaj je namreč fascinantno, vsi, ko so bili v tej skupini, so preživeli vojno. Tako, ne, to je bila osnova, pa mi je bilo ono, ok, a veš, ne, to moramo zmozgati nekaj na to foro narediti. In plele delam pa to, da bom pa imel, da to bil pa po moje, če bomo šli v to delati, jaz sicer, jaz sem čist napaljen. Če tole rata s partizanom v Ameriki, a veš, ne, ono, sam tam, če sprejmejo oni to, kar mi delamo, če razvijamo to igro, tako kot pač se razvijajo gameboardi na Ameriki,
Jaz vsako leto posnamam en film partizanski. Razumeš, iz mojega žepa, brez težav, ono tako, ne? No, fora je v tem, da bo to bil prvi partizanski film, kjer bo ženska imela glavno vlogo. Ne? To je tako prav uno, taka huda štorija je. Od reševanja zavezniškega pilota do bežanja pred Nemci, poskuša posilstev. Mislim, še zajebavali smo se, da damo noter enega domobrančka, ko je ukradil dva vola, pa so ga potem, pa ga ta skupina potem zaustavil tam. Ne? Zdaj ne vem, če poznate to zgodbo, to se sicer veže na očeta našega predsednika vlade, katerega so... katerega naj bi med drugo svetovno vojno ujeli pri tem nečednem početju kraje živine za domobransko sodrgo. Ne? Tako da smo se mislili prav zajebavati na več načinov, kao to zgodbo pretera. Ampak, a veste kaj pa, jaz mislim, da je pa njih najbolj udaril. Jaz bi z užitkom posnel en film, v katerem bi jaz igral. Ne? Jaz bi posnel en tak izrazito sadističen film o slovenskih domobrancih, kako so oni pobijali ljudi v Kozlarjevi gošči. To bi jaz naredil. Da imajo domobranci svoj film, vse ga še nimajo. Zakaj pa ne bi mi svetu povedali, Pišuka, no, o vrlih slovenskih, ki so pobijali ženske, jim rezali joška, posiljevali tam otroke klal. Zakaj ne bi povedali mi? Ne gre zgodba v svet, pa oni si želijo, da svet zve njihovo zgodovino. Ne? Mislim. To bi torej bil nekakršen exploitation grozev, kaj? Okay? Ja, stari, jaz ti rečem, da jaz prav z užitkom bi naredil ta film tako grozljivo resničen, da bi ljudem bilo slabo, ko bi to gledali. Pravovernim bi bilo slabo, ko bi to gledali. A razumeš? Kaj pa še le njim? Ne? A torej kukar, unas, kukar zgodovinska različica srbskega filma? Ne tako. Bolj uno kot, ne vem, kaj že, Pavlov sin, se mi zdi, da je film, ko govori o enemu židu v taborišču, ko je kamera tako skozi za njem. Tak grozljiv film, uno grozljiv film, ko ti naredi slabo gli zaradi načina, kako je posnet, ne, ker nonstop spremlja glavnega igralca od odzadi kamera. A štekaš, da ti za njem vidiš cel ta svet, kao, ne, kaj je on doživljal, pa kako je šlo. Na ta način pač, kao, ne, bi jaz naredil to zgodbo, tako da res uno, da ko ljudje to vidijo, da si predstavljam, da bojo po 10 minutah filma šli ven bruhati iz dvorane, ker ne bojo mogli gledati, razumeš, kao, ne. To, klele imate, to je vaša spavna zgodovina, klele jo imate, a veš, ne, klele, izvolite, ne. RTV Slovenija, zastojn lahko objavite, a veš, ne. Tako da, glej, mi... Ne zazdi, to je vrhunska ideja, tole zgrozljivo. Ja, glej, mi je moramo... Je celo mogoče boljša kot nek partizanski film. Seveda, da je boljša. Sem to probi ti... Glej, če ljudje ne razumejo, da je partizanski film v današnjih časih težko posnet, pa da je ful dobro zamotivirati ljudi pa povezati, kar je proboj dokazu, ali pa jaz, na primer, pred tem starim Piskrom, ko mi spet Zveza borcev ni nič pomagala skor, ne? Pravuno, tole je pa čisto obratno, to pa ni polnjenje glavo s partizanskimi. Ne, klele imate tele vaše, pa jaz imam dovolj, evo, klele odzadi imam knjigico, ko je vedno prisotna, no ne bom je zdaj vlekel odzadi. To je tista debela knjiga o vseh popisanih zločinih, katere so spelali. Čeprav eno od mojih favorit je pa tale faksimile, sem ga tudi zdaj le klele ne vidim. Ko je bil narejen direkt po vojni in kaže pač o vseh njihovih zgodbah in o... To je, na ta način je treba njim udariti nazaj, razumeš kao? Ne? In jaz bi z veseljem odigral enega sadomazo domobrančka, uno, sam zaradi tega, da jim še bolj živcem požrem, razumeš? Zdaj le, naprimer, se fulo donso se obesel, pizda na tale komacijo, pravičujem na moji francoščini, operacija Juriš, ne, kao, ne? In ta desni prav ne nehajo komentirati na YouTube kanalu, kao, ne? Kar pa jaz ustrajno hladno brišem, ko vidim nek tak komentar, kateri je idiotski, žaljiv, ali pa da grozi, ali kaj tazga, jaz to enostavno zbrišem, a veš, ne?
A vi veste, koliko to njih boli? Nič jih ne boli toliko, kot pa to, da jaz brišem njihove komentarje. Jaz vsak dan dobim napisan 4 nove, zakaj brišete komentarje? Ali pa Nikolovski briše komentarje. A ne, promoš, pustil bom, kako bi ti poslal metak v mojo čobansko betico, da moji otroci berejo, ker si ti pač taka cool faca, razumeš, ne? Ali pa še kakšne podobne. Aha, dobro. Še nekaj v zvezi z igro Postani Partizan, sicer s to jugoslovansko verzijo, katero planiraš. Kako bo to strukturirano, kako bo zgleda? To bo zdaj cela Jugoslavija, to bo, ali nekaj vemo, zdaj, če na hitro poenostavimo, ne, v Jugoslaviji imamo 4 neke klastre partizanstva, ne, slovenski, hrvaški, Titov pa makedonski, ne, ki so pod itak skupi delovanje in tako dalje. Ampak so bili pač tako bolj progrupirani, pač določene specifike veljajo za te klastre. Ne. Kako pa zgleda ta celo ukupna jugoslovenska verzija? Tako kot je bilo med drugo svetovno vojno, zelo preprosto pač uno. Sej tudi v Sloveniji ni bilo Titota do leta 41, mislim do leta 45, razumeš pač uno, med vojno, kao, ni prišel v igro, kao, pa nismo imeli kontakta z njem, tako kot Makedonci pač ne, a veš, ne. V Črni gori ne vem, če je sploh bil v cajtu druge svetovne vojne. On je bil Srbija, pa Bosna, pa Hrvaška pač, v tem delu, kao da rečem. Ne. Ni to problem, glej, to je vsaka, jaz sem si zamislil tako, da ima vsaka republika določeno število nalog in imeli bomo enako število nalog in vsaka republika bo imela napisane naloge v svojem jeziku, zaradi tega, da bi jaz spodbujal čim več to, multikulti vrednost naše družbe, a veš kao, ne. Hkrati bomo pa, kot sem rekel, naredili to, da bomo probali naučiti mlajšo generacijo 100 osnovnih fraz, s katerimi bi se lahko sporazumevali, če pridajo nekam v bilo kjero od teh republik, pač tako, za foro. Ampak bomo naredili to na tak smešen način, po moje. Ne bo bilo tako šola, zdaj pa klere ti ne vem tako, ampak bomo imeli take zajebanske fore, da če boš pol ti nekje bil, pa če boš nekaj prijavil, da te bojo imeli kot uno kao, a ti si faca varianta, a štekaš kao, ne pa uno kao, gleda kakšne tale strela, a veš, ne. Imamo ful velike načrte. 91. vprašanje, a bo za Bosno na voljo v vseh 3 jezikih Bosne in Hercegovine? Ne, imeli bomo samo bosanski. Ne? Samo bosanski bo bil v Bosni. Imel boš hrvaški v hrvaščini, imel boš, ker fore v temu, da za jezikoslovca, ki pozna te jezike, so razlike očitne. In jih je veliko in se da zelo jasno ločiti, kaj kam spada. Ne? In tako kot se mi to zamišljamo, bomo uvedli kar nekaj teh zelo klasičnih narečij, da bomo še lažje omogočili nekatere zvokovne simularnosti oziroma razlike. Nima veze. Pristop k temu je kar kompleksen. A veš, ker jaz moram v moji glavi operirati z vsemi temi jeziki, hvala Bogu, da jih znam. To mi omogoča, to pač, da jaz lahko na grobo sestavim, kaj želim, medtem, ko bojo pa drugi pač to nadgradil svojim znanjem. Mogoče kako anekdoto z kakega koncerta ali pa mogoče glede na to, da smo tukaj mladi za vrednote 1B, glede tistega videa o Partizanu, pač komad Partizan, kaj takega, kakega. Zabavne zgodbice. A veš kaj, v bistvu to je zelo težko zapovedati, ker na ta komad je zelo specifičen v mojem srcu in glavi. Jaz mislim, da še sam v bistvu ne moram dojeti tega, da je ta komad sam od sebe doživel prevod v 4 tuje jezike. Mislim, nobenemu nisem rekel, noben ga nisem prosil, a veš, uno, folk je šel sam od sebe. Jaz sem zdaj na koncu sicer naročil prevod pesmi Partizan za strip, ker bi ga rad dal v knjigo, ampak ljudje so sami prevedli slovensko rap pesem v tuje jezike. Jaz ne vem za en slovenski rap komad,
ko bi bil preveden v tuj jezik. A razumeš, kaj hočem povedati? Ne? In roko na srce je tudi zelo malo slovenskih pop komadov, ko bi bili prevedeni v štiri tuje jezike, sami od sebe, strani poslušalcev. A razumeš, ne? Tako da, meni še zdaj folk pošilja, naprimer, video te njihovih otrok, ko repajo ta komad. A veš, tok, to je ono. Jaz nikoli nisem pri nobeni drugi zadevi doživel, da bi moja pesem tako pač povezala ljudi, kot pa pri temu komadu. Kle, ta komad je čist dimenzija zase v mojem celotnem opusu kot ustvarjalec. Ne? Ja. Mogoče še pol nas mogoče zanima, a se lahko preživljaš ti z muziko, ali pa s to igro se da, mislim, to tak full-time job? To je full-time job. Sam midva se do zdaj nisva glih preživljala s tem. Mislim, to je tricky question. Midva sva dobila iz to igro dovolj, da nisva životarla, ampak ne dovolj, da bi lahko šla na svojo samostojno pot popolnoma. A veš, jaz sem na zavodu za zaposlovanje. Ves cajt, ne, še od pred nastankom te igre, kao, ne. In ne moram reči, da je, mislim, kot sem rekel, ful nam je odprl stvari, smo si lahko prvoščili neke stvari tako, da nismo ono životarali, a veš, ne, ampak nismo pa imeli stole igro, nismo imeli preboja. Vse sem vam prej povedal, razložil približno, kako smo postavljali računico za igro, na začetku nam je bil namen res, da čim več ljudi igra, ampak ne, na meni se potem tepejo s tem, ko ti moraš vse to izkeširati pa plačati, a veš, kao, ne, tako da smo vklele malo zdaj za ta ameriški trg spremenili pristop, ne. Kle so me v bistvu teli, s katerimi sodelujem, so me čist napizdili, ker sem jim rekel, ko so oni zvedeli, po koliko prodajam mojo igro. Ampak to šele potem, ko so zvedeli, koliko jaz dam, koliko je produkcijska cena. A veš, prej mi je bilo kao, ok, super, sjajno, vse, the best, kao, kudo, ne. Pa, ko so zvedeli, koliko je pa naša produkcijska cena, je pa tipo popizdijo in mi je održal sam to eno predavanje, mi je rekel, kaj boš ti potem, ko bo hotla trgovina kupati, ne, in mi je održal to računico, kako potem gre, ko oni vzamejo in kje boš dobil, ne, kako, ne, a veš, pa sem jaz rekel, vse to sem že imel, zato da nisem prodajal v trgovino in me je um pogledal, kao, kakšen idiot si ti, pa dej poslušaj se, kaj govoriš, in jaz ono, o, ok, a veš, ono, kao, ne, ker to je, glej, ko sem jaz naredil tole igro, sem šel dol, smo šli na morje, takrat dol in sem jaz vzel sabo igro, da bi čim ves happy šel do tega Viktorja Ivančiča, ko je eden novinar na Hrvaškem, kjer ga jaz izjemno spoštujem, pa ful rad berem. No, in sem ga po klicu dubu navezal in mu dal to igro, ves happy stari in mu razlagal, kako jaz sanjam o temu, da bom uspel to igro prodati Američanom, da znižam ceno, da lahko potem našim ljudem na Balkanu prodam ta igro po ful džabaleski, da jo lahko špilajo, a razumeš? Una je gledal k enega, a veš, ono, kakšne ti strelaš? In na koncu je rekel, mislim, da takvih kao, što si ti, više nema. A veš, kao, ne? Tako da je the best. Smo ful smo v povezavi ostali, tako da je the best vse skup. Ampak, a veš, moja mentaliteta, moje stanje uma ni bilo, da midva zdaj klele iz tega narediva ne vem kakšen biznis. Jaz sem v bistvu to naredil zaradi tega, da prcam ta desne. A veš, da jim rečem kao, fuck you, klele imate pa neki, kar ima pa zgodovinsko ozadje, pa kar vi nič ne morate, klele imate neki eno kup znanja, katerega, če bojo ta mali dobil, se vam bojo sam smejal na vse, kar vi rečete, a štekaš uno, ker ne bojo kupali od vas lažnivcev vsega tega, ne. No in tisti, kjeri bojo šli čez to partizansko šolo zdaj, ko za Angleže delam, kao, ne, tisti pa najo imeli nobene milosti. Ne do ustašev, ne do četnikov, ne do slovenskih domobrancov. To vam že zdaj povem, ker so tako vprašanja naštimana, da enostavno ti je kristalno jasno, kako so obdelovali eni in kako delovali drugi. In tako ful dobro tečejo
vprašanja en za drugim. Res, tako. Tisti, ko bojo čez to šli, bojo enostavno imeli to v sebi. To ne moreš pol nobenemu več vzeti, a veš. Prej zaključimo, bi se še jaz zahvalil našemu današnjemu gostu. Pa bi poudaril, da to, kar sem prej rekel, sicer mimo grede, da drži in se lahko osloniš v nadaljevanju tega razvoja na našo mladinsko organizacijo in bomo zritali prostovoljce, italijansko govoreče, nemško govoreče, v promocijo, karkoli smo na voljo. Bi pa prosil, ko se bomo v prihodnosti spet lahko družili, da se še v živo srečamo, pa odigramo kakšno partijo, postani partizan. Jaz sem takoj za. V trenutku, ko tole neha, vi sam povejte in jaz z veseljem organiziram en turnirček za vse nas, da se dobimo in da odšpilamo in poiščemo najboljšega komandanta med nami. A veš, ne? Da tako rečem. In mislim, da boste navdušeni nad igro samo. Kar se pa tiče sodelovanja, je pa tako, povejte, če dobite ideje, povejte, jaz bom vse naredil, da lahko pomagam, vse bom naredil, da pač v moji vezi, ali kar lahko naredim jaz sam, ali pa kar lahko povežem nekoga drugega, samo začnite delati, tovariši in tovarišice, ker ono, ni nam potrebno biti doma pa misliti, da zdaj v tej krizi nič ne moramo narediti. Kontakti, pogovori, ideje o skupnih akcijah. Ne? Glej, zdaj ne prihajajo veliki prazniki za nas. Ne? Mogoče je bilo dobro za razmisliti o nečemu, da obrne pozornost na Zvezo borcev mladih. Čistko. En del, neka manifestacija, neki tako, neki, da se tudi, to je zdaj najhujše, jaz iščem od vas, da se postavite po robu rumenim opicam, kateri so nasilneži. Ne? Ampak ja, glejte, to je ono, kar jaz mislim, da je časno za narest. Zdaj pa ni treba biti neumom, pa iti se izpostavljati z imenom pa priimkom, pa kaj to, lahko se deluje drugače. Lahko zmislimo načine, kjer pa se izpostavi samo organizacija, da se ne izpostavlja posameznika, da, a veš, ne ono, ne? Se tako že povem, da trenutno imamo v načrtu ali za dan OF ali pa za dan zmage okroglo mizo na to temo in predvsem želimo vključiti mlade. In trenutno je to v organizaciji, bojo moji tovariši malo pomagali še pri izhodiščnih točkah in tako dalje, ampak zagotovo bomo še v tem letu to organizirali. To vidiš, lepo. In potem še naprej. Hvala v tem primeru. Pa še enkrat, če karkoli rabite, povejte na onom. Več nas je, bolj bo za vse nas. Sem veš, da če bo Nova TV slišala za to rumene opice, te bojo takoj zagarošli. Oh, wow. Joj. Se tole je že dokaj ustaljena fraza. Strahu. Oh, Nova TV bo o meni spet grdo pisala. Oj, oj. Nisi se še slišal ene nove fraze, sem jaz nas na radiju slišal. Bratovščina gologlavega jastreba. Oh, fuck je to. Ja, naše ljubo državno rokovodstvo, ne? Tako, ja. Ne, glej. Oni si kopljajo jamo sami, sej pač, to je jasno. In tale vlada trenutno in vsi tisti, ki podpirajo to vlado, pač, ker zdaj jaz sicer upam, da narod ni glup, ampak ne, moram priznati, da ko pride čas volitev, pamet pri ljudeh doskrat odide v neko drugo smer. A veš, ne? To je pač moja izkušnja do zdaj. Tako da je zanimivo tudi to, kakšen je odziv, ko sem danes napisal, naprimer, en post, čist banalno, kako se bojim. Napisal sem kao, kako je lepo, da ko nam vladajo ta desni pa sredinci, ne, in zaključil z, kaj je že, čak, sem trenutek. Aha, bojim se samo, da bo na naslednjih volitvah narod dokazal, da je imel Jelinčič prav. Ne, tega se jaz bojim.
ker namreč ljudje so zelo glasni pa nesrečni, sem do volitev je še daleč in kdo ve, kdo se bo spravil na volitve, ko bo treba iti zares, a veš, ne. Ampak v duhu v pravem partizanskem duhu bomo tole zaključili z mislijo, če pa sovražnik ne bo odšel sam, ga bomo pa prepodili mi, tako ne. Evo. Matija. Ok, pol, če ni več vprašanj, se ti, Darko, prijazno zahvaljujemo za ta pogovor in za predstavitev igre in v zahvalo ti v imenu, torej nas, mladih za vrednote NOB in v imenu Zveze borcev dečkovo naselje Celje, odkudri je tudi naša Aljaž, ti podarjamo knjigo Vigret se povrne od Toneta Kregarja in ki jo bomo, mislim, da poslali. Zdaj, osebno ti je ne moramo dati, ne? Važno. Hvala. Tako je. Videm do vest. Hudo. Jaz sem danes glih dobil eno čist hudo knjigo, kjer je pa drugače od Božo Flanderja, ko je pa edini partizanski roman pisan med vojno samo. Ne? Božo Flander je tudi umrl pol, ne? In sem glih danes dobil knjigo in sem uno, pa še poslali so mi en tak kup partizanskih slikanic, ko so tako ohranjene, sem to bomo uporabili za promocijo na naši strani Postani partizan, da bomo fotkali te od Ivota Šubica, imam, a veš, uno, kaj jaz vem, mislim, tako take scene, ko jih še noben drug ni objavljal, ker vsi imajo te fotografije partizanov, pa levo, desno, gor, dol, mi bi pa radi to tako naredili malo, a veš, simpatično, zaradi tega, ker potem, ko vidi, naprimer, tudi naši partizani so take mehle simpatične figurice, gli zaradi tega, da ko ljudje vidijo, rečejo, o, veš, ne, in to te razoroži, razumeš, to potem ne moreš reči, o, partizani, fojbe, gvarda, veš, ne, ampak ono, o, ma ne, ma kak je fojbice, ma ne, razumeš, ono, kaj, ne, to je, treba je imeti cel sklop o tem, sorry, se upravičujem, jaz ful rad govorim. Zagotovo boš najdel čas za pogovor. Še enkrat hvala, Darko, in hvala vsem mojim tovarišem, ki so prišli, hvala tudi našim zunanjim gostom, ki so nas pa sicer dva že prišla v mesto zapustila. Se bomo definitivno še posebno srečali. Enako, tovariši, srečno.